ja na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, nikoga ni brez hobija. Naš biolog se na okrog na rolki hodi. Učitelj fizike pa lizike deli. Ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa je dela družbo. Ja, nikoga ni brez hobija. Prav lepo pozdravljeni. Ponovno je na sporedu naša oddaja Šola, da se ti zrola. Tokrat se nam bo predstavila osnovna šola Brezna Podvelka, pa poglejmo, kaj so nam pripravili. Pozdravljeni na naši šoli Brezno Podvelka. Ste videli, kakšno lepo podobo je dobila naša šola? Vidi se celo iz vesolja in si je daleč naokrog. V šoli smo dodali novo obleko, nova okna, tako da se res super počutimo v njej. Vabimo vas, da se z nami sprehodite skozi labirinte javnosti in projektov. Tokrat vam jih bomo predstavili le nekaj. In to na malo drugačen, humoren, na naš način. Stopite z mano. Pa začnimo s projektom mentorstva. Na naši šoli poteka že vrsto let projekt mentorstva. To pomeni, da so naši devetošolci mentori prvošolčkom. Pa vprašajmo prvošolčke, kako se jim zdijo njihovi mentori. V redu, ker mi nosi torbo. Zato, ker nas spremlja. Zato, ker nam pomaga nositi plan. Zato, ker nam pomaga vezalke zavezati. Zato, ker nam pomaga računati. Zato, ker nam igrajo nogomet. Zato, ker nam pomaga spremiti do prvega razreda. Zato, kaj se igramo. Zato, kaj mi njih jezimo. Zdaj pa vprašajmo še vaše mentorje, kako so zadovoljni z vami. Ja, moja varovanka je res super, ker mi večkrat polepša dan. Moj varovanec je super, ker se igrama in lovima in mi polepša dan. Jaz imam svojega varovanca res zelo rada, zaradi tega, ker me nauči veliko stvari, naprimer vezati vezalke pa take stvari. Ja, z njim je zelo super, saj z njim nikoli dolg čas. Ja, saj je še kar v redu, samo včasih je pa pravi hudiček. Moj varovanec mi je zelo všeč, saj je šaljiv, igriv in mi veliko krat pomaga pri fiziki. Da mi energijo. Sem zelo zadovoljen, kaj ti mi je pokazala pomen življenja. Naredi mi zapestnico. Večkrat me razveseli, ko me objame. Ima krasne ideje. No, dragi mentori, zdaj pa imajo še vaši varovanci eno logično uganko za vas. Nekaj ovc je šlo skupaj po travniku. Ena je bila pred dvema, ena med dvema in ena za dvema. Koliko ovc je vseh skupaj? We'll be right back.
in vse tiho je bilo. Thank you.
Ja, ja, ste videli, kdo je v resnici glavni na naši šoli? Ubogi devetošolci. Ta mali jih res imajo na kratko. No, kakorkoli, se bodo že znašli. Veste, da se na naši šoli rojevajo tudi bodoče zvezde in talenti? Ne verjamete? Mislim, da bo svetovna javnost kmalo odkrila, da imamo na naši šoli umetnike, umetnice, genije, genijalke, športnike, športnice. Ne verjamete? Kar poglejte. Dan, kot vsak je bil takrat, ko sem se kot otrok šel s prijatelji igrat. Se zelenilo je na obrazih, le na smeh, pečalica in v očeh se je svetilo srce.
si sam ležim. Kaj je ostalo tam, kaj ohranil je spomin. Še vedno je lepo, ko se ptice parijo in ko prva odleti, ko po snegu zadiši. Videli te naše bodoče genialce, res smo ponosni na nje. Ampak to niso bili vsi, imamo jih še več. No, in s tem smo vam dokazali, da se nam na naši šoli res rola. Ampak od znanja in idej. Hej, a ste za en skupen selfi? Prav nenavaden dan, kot vsak je bil takrat. Sem se kot otrok šel s prijatelji igrat. Se zelenilo je na obrazih, le na smeh, pečalica in v očeh se je svetilo srce. To je bila osnovna šola Brezno Podvelka, prihodnji teden pa se nam bo predstavila osnovna šola Vuzinica. Ja, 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 na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, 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 nikogar ni brez hobija. Naš biolog se naokrog na rolki podi. Učitelj fizike pa lizike deli. Ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa je dela družbo. Ja, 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 nikogar ni brez hobija. Kadarkoli naš ravnatelj prosti čas ima, napeto in zavzeto video igrice igra. Tretji razred pesmice piše, drugi pa v peskovniku iz peska dela hiše. Ja, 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 nikogar ni brez hobija.